Silvestrovo na radiju City, Šalca, Tine in Dejan in najpopularnejši Milani leta 2016. Zgodilo se je v tem letu tudi, da je iz klavnice v košakih že drugič pobegnil Bik in šel naš Prancir po Mariboru. Ja, mislim, konča se vedno, hvala Bogu, srečno, ne? Samo lahko bi se drugače, jam tak rekel, hvala Bogu, ampak res hvala večnemu Bogu njemu živalskega vrta, Mariboru, ki si ne znam predstavljati. Kaj si ne znaš? Kaj boš slonu šušu narejo, pa levo di, kaj si ne znaš? Pobegli Bik iz košakov. Dame in gospodje, reporter Milan, sem na sledi resnice. Pravkar sem ujel novico, da je vnovič iz košakov pobegnil Bik in da za njim hodi delavec oziroma mesar. Jaz sem zdaj za ju ujel tukaj. Samo malo, gospod, reporter Milan. Pa kaj se dereš? No, kaj ga razburjaš? Kaj se dereš? Ja, kaj, Bik vam je pobegnil, vi pa tak mirno. Kak pobegnil? Tu gre malo, ja, mislim, pobegnu. Teoretično, ne pobegnu. Gre, ne? To je normalno, boste rekli, ali kaj? Ja, normalno je, da bi ga na povodcu imel, samo pač naj se razgiba, če je navajen, ne? Kaj, vi ste mesar, ne? Kaki mesar? Kaj, viš, noški mogoče? Zakaj mora biti vsi mesari, če smo z košako? Ja, tak so mi rekli, da ga mesar lovi. Kaj mesar? Kaj, zdaj zgledam, ko mesar je bilo bil telovadni učitelj tudi, ne vem, zakaj me zdaj takoj poštempla, že takoj na začetku. Piki, pazi avto, ja, tak ja. A Piki mu je ime, nenavadno mirni ste, no? Ja, normalno, mislim, mirni. Mirni nisem, ker sem firmi pod pritiskom, samo drugače pa sprehod je načeloma mirni, ja. Rdeča je, Piki, čaki, prostor, daj tam. Ja, pa kaj to se vam, to je normalno, ni normalno, ker nisem še srečo Bika na sprehodu. Ja, ker ni, to ni po toti poti ne gremo. Tu gor, tu smo samo enkrat šla do Tomčičevega, navadno gremo na drugo stran. Tuk svili, pa tam obrnemo. Pa ni to nevarno? Či si jako bako narejo Piki, gremo nazaj počasi, ker je gužva. Je kaj nevarno? Ja, Bik. Nevarno je kaj druga, nevarno je kadit, pa kadimo. Veš, kaj ti hočem reči. Bik pa je pač navajen, ne? Ja, zdaj vam je zavil tu v Tomšičev drevo red. Ja, tu rad gre. Ker misli, da imam žogico, teni žogico zravn, da ima do treh ribnikov šla, ker tam mečem pol not. Kam not? Ja, vodo, skupa se, ne? Bik. Ja, Biki imajo to noter, ne, v podzavesti. V Afriki, ko se kopajo v totih mlakah, ne? Pa to ni afriški Bik, se ni... Pa ni afriški Bik? Je ni gnu to. Ja, vse, ta gnu, vse izhaja z Afrike. Kaj te zaboš ti mene očival, kaj? Sve te delam z mesom že 20 let, vse z Afrike. Možeš vedeti, da z Afrike prije in dobro in slabo, ne? Ja, kak to mislite? Ja, ti dobro in slabo ti pravim. In je vedno več tega, čeprav nijemo bombaža, ne? Pa zdaj to ni... Piki, pazi, prosim, no! Viš, da avtobus gre. Torej, pravite, da... Prostor, Piki, kaj? Torej, ni nevarnosti. Ja, nevarno. Nevarno je, če se dereš, tako ti. Če pa to vse mirno, ne, pa... Zajmo tak, da oštriko krok, pa nema nazaj. No, čas bi že bil, ja. Ker me noge... Ja, čas bo, ko se bo on odločil, ne? Ako bako luli buli, bolj pa gremo nazaj, se pa ima pravico se razgiba, det. Ja, no, veliko sreče, dragi dame in gospodje, to je bila še ena resnica, da naslednjič ne bo zabita resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Silvestrovo na radiju City, Šalca, Tine in Dejan in najpopularnejši Milani leta 2016. No, v tem letu se je zgodilo tudi, da je mariborski mestni avtobusni prevoznik ponudil eno novost in sicer, da se lahko sploh na teh daljših linijah vzame kolo zraven avtobus. Ja, to sem slišal v Lovrenc, recimo, da peljajo, to je super, to jaz absolutno podpiram. Daš bicikl na avtobus, greš do Lovrenca, pol si malo tam, pa greš z avtobusom nazaj, pol Maribor. Jaz sem hotel reči tudi brez bicikla, ne? Kaj, kaj, naj hodim pa Lorenzo? To je nemogoče, valja, Lorenzo, jako ni vrk veliki butil. Če imaš bicikl, te si z biciklom eno sram pelješ. Ja, ni za daga navodila. S kolesom na avtobus. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ena novost je v našem mestu oziroma v okolici, kaj ti na avtobusni liniji Maribor, Ruše, Lovrenc na Pohorju lahko poslej na avtobus sabo vzamete kolo oziroma bolje povedano je na avtobusu tudi nosilec za kolo oziroma prtljažnik za kolesa in lepo, ko pridete, vam mora šofer kolo lepo gor zmontirati, da se ne rabite matrati v obe smeri. Super plemenita ideja, kako pa so to sprejeli šoferi. Zdaj sem ravno ta trenutek pri avtobusu, ki se odpravlja proti Lovrencu in šofer je ravno od zada in montira eno kolo. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Ja.
Torej, imate novost, ne, na vašem avtobusu? Mamo, ja, mamo. In zdaj morate vi montirati gor kolesa. Pa ne bi zdaj skomentiral tega. Dobro, delam to, v redu je. Mogoče edino malo nerodno, da je zadaj pri motorju, ko je zune že vroče, pa tu... Ja, ti ker govoriš, je, da bojo na strehi naredili pretlažnik, nam še gor plazo. Glej, rekel sem, nijam komentara, dobro? Delam to, pa delam, adio. Ja, pa zanima me, ali se ljudje dosti vozijo s kolesi v tisti... Kaj boš zahaklo ti, ali kaj boš? Ja, lep pozdrav, dober dan tudi vam, pozdravi se najprej, kaj bote, če sedite na biciklu, kaj te jaz vem, kaj se te vozili, a kaj bote? Kaj ne, zdaj tu stoje delam, če pa ne moraš zahaklat enega bicikla, kaj si sam dam gor? Ne morete si sami dati, ker sem jaz za to povlaščen, ja, morate dol z bicikla iti, ne? Ja no, se pa evo, jaz se te zdaj pripelil od nekod, ne? E, odkot pa ste prišli? Tu z Mladinske. E, to pa ni daleč, ne? Kak se vzame, ne? Odkot si ti prišel? Ja, tu iz studija na Slovenski, ne? Ni daleč, nekaj, ne? In zdaj na Lovrenc in potem s kolesom nazaj domnevam, ne? Po, kak domiš nazaj? Ja ne vem, če zdaj grem na Lovrenc, to mi je stočnica, ne? Pol pa, pa se vtrgam, kam se vtrgam, ne? No ni, zdaj če sem vrej počutil, pa zdaj nekako bo vreme, pa to tudi vuni prespim, nimam jaz s tem problema. Jaz to samo grem. Tako me pokliče narava, tako da to nijem problema s tem. Ja, zakaj pa se ne peljete tja že s kolesom? Ja, do Lovrenca ni nekaj narave, ne? Do Lorenca me mine, razumeš? Tudi Lorenca gor pa grem, pa gle, ali bo to Radlje ali Slovengradec. Ali tako nazadnje, ko sem na Vorter zel vun prišel gori, gle, ni novega problema. Kaj zdaj, majster, to bo držalo? To bi cikl za 2,5 jurja, ne bi znači rad za nekaj, ne? Ja, bo držalo, ja, se pa te... No, pač preverjam vredno, ne bi slabe volje. No, tako, zdaj smo na Lovrencu na Pohorju, zdaj čakamo tukaj že približno 15 minut za vožnjo nazaj, ker je to dokaj nova stvar, nekaj gneče s kolesi za nazaj verjetno ne bo, gospod šofer. Ja, zdaj, če bo, kaj bo, če ne, pa tudi ne bo, se tu že v tja grede ni nekaj gužva, ne, zdaj, kaka 2-3 bicikle, to je to, ne. Ja, vem ti, čuja, to je Lovrenc pa je na bregu, kaj viš me obvezo? O, pozdravljeni, to pa ni bil nekaj glasen klic narave, ne? Ja, kak to miš... Kako domiš glasen klic narave? Se pa te to po Lorenzu, šo malo. Škaj brek je pa tu 2-3-8 milce, da vem, kako tu živel živi na samem. Če pa niti 15 minut se niste vozili. Ja ne, ker sem se spomnil, da grem v Rušek un. Če mi bo. Če pa ne, pa me narava tudi lahko domov pokliče. Pa kaj te je briga, samo kar to jaz. I kaj se grede do Ruš, biciklova speljam, ali kaj bote? Kaj mi zahaklo 2,5 ure bicikl. Ja te pa idi dol z bicikla. No, pazi, na ja se pa čakam, da prijem na vrsto. Mislim, v šolo bi hodil, kaj si zdaj slavi vrlje? Kako vrsto, če se jedini? Kako bi imel hujšo delo, kot to, da obešaš bicikle. Je pa lepo to, Lorenzo, res. Samo kratko, ne? Lepo živijo, lepo. Ja, mislim, to je gled, če si hiter, pa se oblofaš. Mislim, zakaj bi zdaj, veš, kaj ti hočem reči, zakaj bi tu zdaj nekomu čas krado, pa gledal skozi okno noče, da grem z istima od vusom nazaj, ne? Ja, res je. To je bila še ena resnica, da nas neš nebo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Še dobra ura nas loči do polnoči, do prehoda v novo leto v našem silvestrskem programu Šalca Tine in Dejan, če vedno tu in najpopularnejši Milani leta, ki se izteka. V Mariboru smo v letu 2016 imeli priložnost ogledati tudi eno izjemno zanimivo razstavo od Litke Vagin. Šalca, ti si ogledal? Ja, sem jo. Kljub temu, da si verjetno jih videl že nekaj, ne? Kljub temu se ti za sebe briga, to je moja osebna stvar, kaj pa koliko sem jaz videl, ampak tako od blizu pri puni svetlobi pa ne moč vidjeti, ker verjetno je malo čudno zgledal, da zmek letko noc svetim pa se odmaknem, tako da zanimiva stvar od neka. Razstava Vagin v Mariboru. Dame in gospodi, reporter Milan sem ponovno nasledi resnice, danes pa ena o umetnosti. Lahko rečemo, v tujini so razstave vseh sebin praktično nekaj vsakdanjega, no pri nas, kjer smo vseeno še, ne glede na to, da si to ne radi priznamo, dokaj konzervativna družba, pa je razstava, ki je ta trenutek v Galeriji kreativnih umetnosti v Mariboru, taki dviguje vse malo prahu, namreč prekmurski fotograf in umetnik Bojan Sobočan razstavlja ženska sporočenja.
polovila, ampak ne povem, tu ne gre za fotografije, niti ne kake prerise, ampak za dejansko mavčne odlitke ženskih spolovil. No, jaz sem se na vse pretege trudil, avtorja ni tu, da bi bil vsaj kak kustos, pa ni nikogar. Vidim pa, da dva obiskovalca pa sta tukaj, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni, lahko malo zmotim med vašim občudovanjem umetnosti. Ja, dobro, zdaj smo tako ferti, že sen, mislim, ni dost, jaz mislil, da več. Komado, ampak dobro. Ja, 14 odlitkov je. Mislim, dobro, vse ni slabo, da je, no. Dokaj revolucionarno, ne? Ja, mislim, veš kaj, jaz recimo rad grem kaj tega pogledat, zaradi tega, ker zdaj ne mi rekel, da sem ful predan te umetnosti, pa to samo rajši, kot da v sliko bulim dve uri, pa ne vem, kaj je tu, vse vem, kaj je. Mislim, to je to, veš kaj ti hočem reči. Lahko bi prijel, ne? Le, toto, Jožak, to da, levo lapa začu. No, daj, obnašaj se. No, mislim, radi, pač gremo pogledat. Reče, imamo umetnost tako, veš, ko lahko primeš, no, mislim. Evo ti pliva. Ja, ne, ne dobesedno, ampak da to res obstaja, ne. In zdaj, ko sem pa čul, razumeš, da so, da je bil to proces, ne, da to je pač nekaj gor vliv, pa počako se posuši, pa dol, mislim, to je to, to je, ne. Za pohvaliti, ne? Kako se te obnašaš, ti, če viš, da tu dam za... Pa dobro, rekel sem pač, da je malo bolj lapasta, no? Dobro, kaj ima veze, tako sem šel že mimo nje. Ti te pa tota tako, da je tvoje bolj, zdaj, če se že zmenimo o tem. Kera? Ja, tota, kaj si kazal, njo? Pa kde ti, veš? Ja, to pač, kaj so se menil, mislim, kaj si... To se menil? Ti, kaj si pač omenil, pa brez veze sem rekel. Daj, sem jaz kaj omenil. Enkrat si mi rekel, sve ne važno, tako sem pozabil, kaj zdaj noriš, no? Očitno nisi pozabil. Ja, pa ne, pa kaj se pač menimo? To je, mislim, lahko bi bila noda, zdaj ne rečem. No, se zdaj ne bi rad poceneval, ampak modeli so tu bili od 18 do 35 stari, ne? No, evo, moja čez 40, kaj bi rad? Ja, se pa te lavo je bris nazaj vzal, se ne veš. Kako je bris, pa kaj si bolan ti? Ja, to pol da je vliv. Kdo je, kaj vlivo, po moji, kaj si bolan ti? Pa se ni važno, se ni tvoja, no, tak na hitro ga pogledam. Pa kaj si ti blesal, pa kaj si na hitro gledal, kak veš? Pa ni pa tako... Veš, ko pač pogledaš, pa miš, da si ti, pa nisi ti, tak sem za to mislil, pa se ni verjet, mislim, ne vem. Podobno je, no. Pa kak lahko govoriš, če je videl, nisi? Daj pogledaj odkrito, pa povej tak na hitro, če ti ni znana. Toto si tak ne bolj blizu gledal. Jaz sem pač tak rekel, tak se mi je zazdelo, dobro, oprosti, ni, pozabi. Bi pa dal 100 evrov, da bi priglihi. Ki je tu, kaj, je kdo tu, ko ima to prek, da jaz bi to vzel za pol ure, grem domov, da primerjam. Ja se ne možete umetniko stvari jema. Vsem ne pride. Dobro, hvala lepa, da nas ne zdaj pozabite resnico. Ti si bolan, ti si res bolan človek. Samo rekel, da se mi je zdelo, no.